Hvala in Jezus in Marija, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci. Zopet smo v oddaji Pot poti, tokrat sem v nadškofiji Maribor, v župniji Pobrežje. Prav na željo naših gledalcev oddaje Pot poti, gostim tukajšnjega župnika na Pobrežju, župnika Stankota. Bog pa živi naši domači oddaje Pot poti. Ja, lepo pozdravljeni. Vesel sem, da smo skupaj, da bomo spoznali to lepo župnijo, to lepo Marijino svetišče, več v toku oddaje.
Pri tem tudi prinašam pozdrave našim gledalcem oddaje Pot poti, ki vas tudi lepo pozdravljamo. Hvala lepa. Kako vas je pa, gospod župnik Stanko, Bog poklical v duhovni poklic? Ja, vsak poklic je skrivnost. Za svoj poklic gotovo, da čutim hvaležnost svojim staršem, družini, izhajam iz družine z 10 otroci, jaz sem 10. Najstarejši brat je padel v Rusiji, pač v tistem čudnem času druge svetovne vojne, leta 43. Jaz sem se pa rodil leta 46. In v moji novi maši je župnik, že pokojni Lojze Božank, pri sprejemu rekel tisti znani irski rek, če Bog zapre vrata, pusti okno odprto. Pravi, ker so starši izgubili najstarejšega sina, si je Bog najmlajšega izbral za svojo službo. Hvaležen sem tudi svojemu župniku, to je bil Pavel Gril, ki je bil Korošec po rojstvu in je pri nas dolga leta deloval, veliko trpel, najprej od gestapa, po vojni pa od komunizma, ki ga je totalno uničil duševno, da je bil potem nazadnje skoraj duševni bolnik, zaradi nezaslišan sem mogočih maltretiran. On je bil zelo velik prijatelj mojega očeta. In ko je bil že čisto starostno pa zdravstveno nekako na tleh, je svoji gospodinji rekel, gremo na obisk, ja kam pa tistemu zbrki, mogoče nosil brke, in sta prišla. In tam se je nekako čutil sproščen, da se je z njim pogovarjal. In to je tudi gotovo na mene vplivalo, da sem imel pač taka srečanja. Pozneje, ko je on omagal, je prišel k nam za župnika Jože Vesenjak, ki je bil pozneje dolga leta špiritual v bogoslovju v Ljubljani. In v njem sem kot ministrant rastel z drugimi ministranti, nas je bilo kar cela četa. In iz tiste skupine nas je kar nekaj postalo duhovnikov. Bil sem gojenec Slomškovega dijaškega semenišča, po vojni na novo odprtega še s drugimi kolegi, tako da sem prva generacija tega semenišča in nas je kar lepo število prišlo do cilja. Preko Marije pridemo k Jezusu. Z to mislijo bi navezal drugo vprašanje. Morda bi nam povedali na zgodovino cerkve na Pobrežju, na kratko, kako se je vse skupaj pričelo pred mnogimi leti? Dušno pastirsko delo na Pobrežju je začel pokojni profesor Ivan Žličar, ki je bil kaplan pri sveti Magdaleni, prvi ravnatelj semenišča po vojni. In on je škofu Maksimiljanu Držičniku predlagal, da bi na Pobrežju začeli redno bogoslužje. Tako sem spoznal potem iz arhivskih zapiskov njegovih. Potem je on postal ravnatelj semenišča in so župnijo svete Magdalene prevzeli patri Riti. Pater Laura, ki je bil velik sodelavec pokojnega škofa doktorja Držičnika, je potem predlagal ustanovitev župnije. In leta 1972 je bila uradno ustanovljena župnija Marije Matere Cerkve na Pobrežju. In v ustanovni listini je bilo zapisano, da je tukaj že okrog 10 000 prebivalcev in naselje še raste, se razvija in da je nujno, da se tukaj ustanovi župnija.
prvi uradni upravitelj župnije je bil pater Vital Vider, jezuit, ki so mu pomagali še drugi patri, ki so tukaj v Mariboru delovali. Leta 1974 je potem so jezuiti Pobrežje zapustili in je prišel za upravitelja nekdanji kapucinski pater Dominik Franc Gornjak. On je bil tukaj upravitelj župnije do leta 1981, ko me je škof dr. Franc Kramberger postavil tukaj za najprej za upravitelja, potem pa za rednega dušnega pastirja. In razmere, katerih je župnija začela delovati, so bile misijonske. Župnišče je bilo bivša mrtvašnica, sredi pokopališča Magdalenskega. Župnijska cerkva je bila pokopališka kapela Marije Pomočnice. Dimenzije 6×9 metrov, potem si lahko predstavljate, kako je to izgledalo. In prvo leto, ko sem prišel, 81. sem že imel težave s oblastniki, ker so nam prepovedali ozvočenje. Na praznih vseh svetih je tukaj maševal novi škof dr. Franc Kramberger. In to je bila seveda, takrat je bil problem, ker do takrat je redno maševal na Pobrežju na vse svete zvečer škof Grmič. In po vseh svetih naslednji dan je že bil pri meni miličnik, češ, vsiljevali ste obred ljudem, ki tega ne želijo. Rekel, kako? Ja, ste imeli ozvočenje, pa sem rekel, škof je maševal. Ja, pravi, pa vi ste bili zraven. Sem rekel, ja, kako pa naj? Ali župan gre od doma, če pride predsednik na obisk? In potem sem dobil poziv k sodniku za prekrške in sem bil obsojen po zakonu varstvo pred hrupom v naravnem bivalnem okolju. Leta 82 spomladi. In potem seveda sem takrat sodniku rekel, rešitev je samo ta, da gremo z pokopališča ven. Neko misle, da je meni prijetno bivati na pokopališču poroke, reče ljudje, na Britofu se pa ne bom ženil. Tam mimo v sobotah igra godba na pihalah, ko pokopavajo, mi bomo pa imeli poroko. To je bilo pač pogoji so bili res neznosni. No in ta incident s policijo pa s sodnikom za prekrške mi je dal še posebej impuls, da sem takoj napisal škofu pismo, da je treba tukaj nekaj ukreniti. Da v takih razmerah ni mogoče delati, ker za vsako malenkost smo morali delati prošnjo, ker smo imeli pač tako majhen prostor in poleti smo imeli maše pred župniščem pod lipami in zato smo morali imeti vedno posebej dovolenje. In kakor sem jaz napisal prošlo, sem že dobil vabilo na zaslišanje. To je bila jara kača, sem rekel, ukrenite nekaj, da bomo šli ven. No in potem so prišli tudi na obisk, takratni šef notranje, takrat če ni bilo ministrstvo, pa tega so rekli, to pa res ni normalno okolje. No in smo potem začeli iskati lokacijo, kje bi lahko bilo. Prva lokacija je bila predložena tam, kjer je danes trgovina Tuš, na ulici Velika Vlahoviča, kot edina možna. In mi smo potem iskali pač načrte, idejne načrte, ki sta jih izdelala profesor Borut Pečenko in pa arhitekt Ivo Goropevšek. In s tistim sem jaz šel na sestanek
da bi predložil, tako so mi napisali, da moram predložiti ta idejni načrt. Ko smo mi to imeli, je bilo rečeno, ne, tukaj ne more biti. Damo vam tam, tukaj smo danes. In seveda jaz takrat nisem verjel, da je to res, ker so še že prej za ta lokacijo pogajali. Pred vojno je bila tukaj že mišljena cerkev, ker je tu zraven bil Slomško dom in bi začasno bilo v Durani, potem bi gradili cerkev in takrat pa je, tako sem potem slišal, takratni lastnik zemljišča ni hotel prodati. Potem je prišla vojna, je šlo vse skupaj v tuje roke. No in zdaj ta predlog smo potem sprejeli in leta 1987, 30. junija, je začel tukaj, se začelo delo na tej lokaciji, kjer smo še danes. Lepo, lepo, da ste na to zaupali. Kakšen je pa utrip Župnije Pobrežje sedaj? Ja, Župnija Pobrežje je pač del mariborskega mesta Maribora, to je celotna mestna četrt pokriva naša župnija. In kaj naj rečem, začetki so bili bolj živahni, kot je pa danes. Če samo to povem za primerjavo, ko smo bili še na pokopališču, smo imeli eno učilnico, pa čez 500 otrok pri verovku. Danes imamo 3 učilnice, pa imamo samo nekaj čez 120 učencev. Daj, kaj je razlog? Nekaj gotovo je to, da je precej ljudi se odselilo po osamosvojitvi, ker tukaj je bila Jugoslavija v malem dejansko, so bili delavci vseh vetrov. Drugo je tudi upad rojstev. Imamo krstov tam okrog 30 na leto, kar je za tako župnijo, kot je naša, seveda odločno premalo. Drugače pa, tisti, ki so zvesti, so zavzeti, kdor je pa pač nekako vsaka malenkost ga vznemiri ali razočara, tam je pa seveda potem vprašanje vere. Koliko je ta vera globoka, trdna in potem seveda so tukaj tudi posledice vidne. Zdaj imamo župnijski svet, ki je nekako skupaj duhovnikoma, tu sva dva duhovnika, ker je nemogoče en sam, je preobsežno in tudi zaradi pogrebov, ki je tukaj vsako leto veliko, tudi od drugod, ki jih moramo mi sprejeti, tako da en duhovnik ne zmore, morata biti dva in trenutno zdaj je nas duhovni pomočnik, magister Danilo Jesenik. To je zdaj že 12. pomočnik v mojem času, tako da se pogosto menjujejo, ker so pač razmere takšne, da ni mogoče dolgo časa, da škof pusti nekoga, ker jih pač potrebuje. Potem imamo mi tukaj gospodarski svet, ki mi je opora pri materialnih zadevah, ki so pa gotovo vsakemu župniku največje breme. Ker skrbeti za tako veliko zgradbo pa celotno oskrbo ni malenkost. Ja. Res je. Ja. Tu so, ko smo gradili, so mi vedno govorili ljudje iz podjetij, ki so tu delala, kako morate sami vse te stvari voditi. Tako ja, koga pa ne? Jaz moram te stvari sprejeti, pa koliko se da, se posvetujem, ampak nimam pa jaz nekega
organa, ki bi namesto mene te stvari vodil. Pravi, ja, mi imamo investicijsko službo, pa imamo ono, pa imamo tretje z njega. Ja. Mi si tega ne moramo privoščiti, enostavno ne. Tako da moraš ugrizniti tudi stvari, ki, kar tebi nisi doma. In žal se včasih potem tudi zlorablja, čest vse župnik se ne razume na vse, nekateri mislijo, da potem pa lahko si privoščijo na račun župnije marsikaj. Žal je tako, ampak kolikor sem uspel, sem te stvari skušal onemogočiti, da se je delalo pošteno, brez kakih malverzacij ali karkoli, tako da lahko mirne duše stopim pred vsakega in svoje delo zagovarjam. Potem pravim, potem še imate verjetno ministrante pa čistice, ja, tega tudi treba. Ministrante ima navadno pomočnik, potem imamo pevski zbor, mešani pevski zbor, ki ga vodi magister Robert Kamplet, ki je profesor tudi na akademiji in na konzervatoriju. Potem njegova žena, tudi profesor za flavte in vodi mladinsko otroški zbor. Sin, najstarejši, je odličen pianist, on nam tudi pomaga pri orglanju, tako da imamo to, hvala Bogu, res srečo, da imamo take ljudi v župniji. Hvala Bogu. Nahajamo se v župniški cerkvi Marije Matere Cerkve na Pobrežju v Mariboru, kjer so opremo delali češki umetniki. Oltar, ambon, krstilnik, potem tudi ostale svečnik in to tabernakel, to je delo češkega kiparja Otmarja Olive z Velehrada. Njegov sodelavec Kamnosek je Peter Novak. Barna okna pa so delo češkega akademskega slikarja Jana Jemeljke iz Olomouca. Verjetno se sprašujete, kako da imamo češke umetnike. Ko je bila cerkev še čisto v surovem stanju, je bil pri nas na obisku pater Marko Rupnik. In on je predlagal, pravi, ta arhitektura je tako bogata, da je treba skrbeti, da oprema ne bo načičkana, da bo enostavna in kvalitetna. In jaz ti bom pripeljal umetnika, ki bo to naredil. In je potem res pripeljal Otmarja Olivo, ki je predlagal to, kar sedaj vidimo. Oltar je kamnit, kamen je makedonski sivac, ki smo ga osebno prevzeli v kamnolomu v Prilepu. Mermerni kombinat se je imenoval ta kamnolom in smo šli v času, ko je bila balkanska vojna, osebno prevzeti v Prilep ta kamen, ki je potem potoval preko sosednjih držav na Češko. Tam je bil delan in potem smo ga počasi uvažali obdelanega. Glavna podoba še ni izdelana. To čaka patra Marka Rupnika v mozaični obliki, kakor je zunaj, na zunanjem krogu že izdelan mozaik. Slikar si je zamislil okna v simbolih iz Marijinega življenja in sicer stare in iz nove zaveze. Tu je precej abstraktnih podob, vendar če jih malo podrobneje pogledamo, jih razumemo. Modra barva predstavlja Marijin plašč, kar je na Ptujski gori figuralika podobe,
To pri nas so tu simboli. Rumena barva je simbol Božje milosti, ki Marijo prezima, milosti polna. Potem so pa na desni strani zgoraj je podobljeno sonce, Kristus, od katerega prihaja svetloba Božje milosti na ves svet. Najprej pa na Božjo Mater Marijo. Na levi strani vrhu je venec 12 zvezd, ki predstavlja Marijo brezmadežno. Potem so pa posamezni simboli, ki jih zdaj mogoče čist na kratko predstavim. Pri prvem stebru je simbolika pokopališča, kjer je bil prej sedež naše župnije. In je misel od teme k svetlobi. Tam brlijo lučke na pokopališču, potem se pa svetloba odpira. Pri vsakem stebru je upodobljena podoba izvajalcev oziroma umetnikov. Pri prvem gradbinc, pri drugem arhitekt, simbol je piramida, pri tretjem stebru je pa orant, se pravi molivec, duhovnik, ki moli in nad njim je tista čudna rjavo temna podoba, to je podoba zla. Molitev preprečuje, da bi zlo zavladalo svetu. To je podoba duhovnika, ki je poklican, da moli. Na desni strani, pri prvem stebru, se vidijo različne barvne stekla. Ja, to je simbol steklarja oziroma izvajalca vitraže. Potem naprej, če gremo, vidimo velik grozd. To je upodobljen Maribor, piramida s kapelico in vinogradi, simbol Maribora. Pri drugem stebru je slikarska paleta s čopičem. To je slikar upodobo sebe, svojo profesijo slikarja. Pri tretjem stebru je pa talilna peč in se tam vidi, kako se v peči zbirajo tisti elementi, ki bodo potem se stopili in se bo vlivala litina v kalup. To pa je kipar, ki je delal vse te odlitke na našo cerkev. Smo v evharistični kapeli naše župnijske cerkve, kjer je zelo lepo sožitje umetnikov, kiparja in slikarja. Če pogledamo na vitraž, je v podobo Jezusovo prebodeno stran, iz katere teče kri. In ta slab krvi se potem ustavi pri tem belem obroču, ki simbolizira Evharistijo. Spodaj je naznačeno Božje jagnje, velikonočno jagnje. Križ je snežno bel in tukaj ne predstavlja več močilnega orodja, ampak poveličanje. In srce tega križa je tabernakel, Evharistija. Kot v glavni cerkvi je tudi tukaj kamen, makedonski sivac, oltar je monolit, ima 2,5 tone teže in ko smo prevzemali v tem mermernem kombinatu Makedonije, so rekli, takih blokov še nismo lomili, takih dimenzij. In so bili ponosni, da so to tukaj naredili. No, ko že omenjam Makedonijo, zadaj se vidi ikona Matere Božje. To je ikona makedonske pravoslavne skupnosti v Štajerski regiji, kot pravijo. Naši cerkvi imajo makedonski pravoslavni verniki
večkrat svoje bogoslužje. Tako smo se dogovorili s nadškofom dr. Francem Krambergerjem in Makedonsko pravoslavno skupnostjo in našo župnijo, da jim mi damo na razpolago prostore, da imajo tukaj pri nas bogoslužje za Veliko noč, za Božič in zdaj je tudi v teku želja, da bi vsak mesec imeli tukaj svoje bogoslužje. Ker zdaj imajo svojega duhovnika v Kranju in potem lahko pride vse občasno tudi na Štajersko k tem vernikom, ki tukaj živijo in delajo. Tako da smo mi ekumensko aktivni. Spomin na papežov prvi obisk, takrat je bil oltar pripeljan sem, ni še bil postavljen, bi repo tukaj. V kupolah, treh kupolah naše cerkve so simboli Svete Trojice. Tukaj nad korom, nad vhodom je simbol Kristusa. Kristus nas prejema v cerkev. Simbol je križ, kruh in srce. Tako se je umetnik zamislil ta simbol. V srednji kupoli je simbol Svetega Duha. Sveti Duh razsvetljuje in vodi cerkev. To je ta v sredinski poziciji. Nad oltarjem je simbol Boga Očeta, Abba, Oče. Kristusova in naša daritev, ki jo sprejema nebeški Oče, je upodobljena tukaj nad oltarjem. S Kristusom se darujemo tudi mi, nebeški Oče, to daritev sprejema. Marija, Mati Cerkve, smo Slovenci, Mariji narod. Ja, to bi bilo treba krepko premisliti, ker samo tradicija ni dovolj. Pravi Mariji narod, tukaj bi morali tudi življenjem pokazati. Marija ni samo neka ikona, ampak Marijo lahko tudi posnemamo. In to bi naj Slovenci se malo vprašali, ali smo res Marijin narod, ali pa samo nekako sedimo na lavrikah naših prednikov, ki so pa to res pokazali. Mi se trudimo v župniji, ker je Marijina župnija, Marija Mati Cerkve, da bi marijansko pobožnost res gojili, ampak to normalno, ne nekaj ekscesno. Se spomnim enega obiska neke gospe iz Nemčije, ki je bila evangeličanske vere. In sem mi razkazal cerkev, pa sem mi razložil, kaj pomeni naše barva okna, naše vitraže. Da je na eni strani sonce, ki je Kristus, na drugi strani je pa podoba Marije, venec, svet, 12 zvezd. Neko kakor zvezde dobivajo sonce, od sonca svetlobo, od sev, tako je tudi od Kristusa Marija. Pravi, to pa jaz tudi sprejmem. Pravi, ne da sem Marijo postavila, kot da je božanstvo. Mislim, ko je to katoliška cerkev tega nikoli ni učila. Mi smo tu umetniki v podobo to, da je ta povezava Kristusa in Marije takšna, da Marija od Boga, od Kristusa prejema svojo lepoto, svoj pomen. Kako pa vi vidite blaženega škofa Slomška kot duhovnik? Ja, Slomšek nam je gotovo duhovnikom najlepši vzor. On je šel skozi vse faze, da tako rečem, duhovništva, od
kaplanske službe, potem je bil dekan v Buzenici, pa vse do škofovske službe. Jaz imam Slomška veliko zaupanje in lahko mirno rečem, da naša cerkev je nastala pod velikim varstvom in priprošnjo škofa Slomška. Njemu smo se vedno priporočali, imamo tudi njegovo relikvijo, tako da smo res Slomškova župnija tudi po tej plati njegove priprošnje, njegovega varstva, pa tudi njegovega zgleda. In mislim, da noben slovenski duhovnik mimo Slomška ne more. Če svoje poslanstvo jemlje resno, potem ima pri Slomšku se kaj naučiti. Veliko krat rečemo, mladina je takšna in takšna, ampak verjetno smo odrasli tisti, ki moramo biti vzor mladi. Imate tudi zelo lepo urejeno spletno stran, kdo vam jo ureja in potem tudi del manjše gledalce povabil na to vašo lepo spletno stran? Ja, našo spletno stran ureja gospod Andrej Pušnik. On je inženir tekstilstva, je upokojen že, invalidsko upokojen, je pa zelo in človek, ki se ukvarja mnogimi stvarmi in to uspešno. Jaz se sam nisem upal začeti s tem delom, ker nisem veš toliko. In smo se pogovarjali, nekom predlagal in potem je naredil osnutek skupaj s sinom, ki je tudi profesor biologije in kemije in zelo odprt. In smo potem začeli s to spletno stranjo, ki jo zdaj on lepo skrbuje. Res hvaležen, da tudi obisk, število obiskovalcev te spletne strani poveda, da jo ljudje radi spremljajo. Veliko krat tudi samo opazim, da morda nikoli ne bi prišli v domove ljudi z Božjo besedo, predvsem tam, kjer še niso spoznali Božje besede oziroma Božje ljubezni. Tukaj veliko krat, ko pogledamo sveto mašo, veliko je to pokopališče. Morda bi kakšno besedo rekla o sveti maši Evharistiji, ki kristjanom veliko pomeni. Ja, sveta maša je gotovo vrhunec bogočastja in pa srečevanja človeka z Bogom. Omenili ste, da smo tu blizu pokopališča. Mene to boli, ker marsikdaj, ko so tukaj pogrebne maše, je odnos do maše zelo plitek. Posebej, kar zadeva prejemanje Evharistije, svetega obhajila. Nekateri mislijo, če je maša, potem mora iti k obhajilu, čeprav sploh ni v tem poučen. In smo prisiljeni, da pred obhajilom vprašamo, je kdo pripravljen za sveto obhajilo. In seveda, če pride, jaz ne morem reči ne. Že Pavel pravi, naj vsak sebe presodi in tako je od tega kruha, da se ne bo jedel sodbe, se pravi nevredno. In bi apeliral z tega mesta, da tisti, ki pridejo k pogrebnim mašam, če nekdo, ki je veren, pristopi k svetemu obhajilu, naj tisti, ki mu to nič ne pomeni, ki ni poučen, naj tega ne stori. Ker je to žalitev, to je bogoskrunstvo. In jaz ne morem, da je od oltare reči, ti pa ne, ker ga ne poznam. Če ga vprašam, če ste pripravljeni, se pravi, ste poučeni, ste sakramentalno očiščeni, spovedi, potem ja. Ni pa to zdaj
obred, ki pač spada zraven in zdaj, ker grejo drugi, grem tudi jaz. Potem pa gledam, kako naj roko nastavim, kaj naj naredim, a naj dam žep, a naj dam torbico, hostijo. Tudi to se je zgodilo, da sem moral stopiti človeku, pa sem rekel, prosim, vrnite to. In odnos do Evharistije je pravzaprav spričevalo človekove vernosti. Če tukaj ni odnosa, potem je taka vera seveda zakon. In tu se ne smemo igrati. To so resne stvari in ne vem, kako bi se izteklo, če bi nekdo v neki drugi verski skupnosti storil neko tako dejanje. Mislim, da bi ga odstranili, da ga ne bi sploh pustili, da prisostuje. Naša cerkev je odprta, vsak ima možnost stopa, ampak pri teh stvarih je pa nujno, da ima človek odnos, da se pouči, da ve, za kaj gre. Da ni to samo nek običaj. Sem vesel, da smo se te teme dotaknila, oziroma tudi lahko problema. Je pa verjetno najlažje se zahvaljamo rajnem z sveto manšo, ki je ves med nami in njim in Bogom. Ja, gotovo, gotovo. Tudi pred tem mislim, da je zelo pomembno, da ljudje svojim ostarelim ali bolnim staršem, ali koga imajo, omogočijo, če nekdo vse življenje prihaja k sveti maši, prejema zakramente, zdaj pa je opešal, ne more več. Jaz mislim, da so domači dolžni poskrbeti, tudi če sami niso verni. Da temu človeku omogočijo, da to, kar mu je sveto, tudi dobi. Ker potem, ne vem, kakšen cirkus delati, oprostite izrazu, s pogrebom, ne vem, kakšne zadeve, to končno nič ne pomeni. Človeku, ki je veren, je treba do konca omogočiti, da v tej svoji veri dozori. In da potem ima tudi sveta maša smisel, ne pa pač, ker je mama tako hotela, moramo je to izpolniti, potem pa še sami gremo, čeprav nam nič ne pomeni. Maše ne smemo banalizirati. To je največja napaka, ki jo lahko kristjani naredimo, da mašo nekako zniveliziramo samo na nek obred, ker je pač taka navada. Kaj ti pri vsake sveti maši se srečamo z živim Bogom, Jezusom. Kaj bi je položilo srce naših gledalcev ob koncu te zanimive oddaje? Naj bodo to, kar so, zares. Jaz bi samo to rekel. Ker nobena stvar, če ni iskrena, če ni tako iz srca živeta, dejansko ne pomeni nič. In kristjan, ki tega ne prakticira, potem seveda zastojim se sklicevati, kakšne prednike ima, kakšne sorodnike ima, celo duhovnika v žlahti. Ti moraš narediti to, kar je rekel blaženi Janez Pavel II. Vsaka generacija se mora na novo odločiti za vero. Ne more tradicija nadomestiti mojega deleža, ki ga moram jaz sam vložiti, ker jaz živim svoje življenje, ne moji predniki, ampak jaz osebno, ker pred Bogom smo osebnosti, nismo številke. Nismo brezoblična masa, ampak smo osebnosti, ki nas Bog pozna, ki nas ljubi, ki nas kliče in na vsak klic je pač treba potem tudi osebno odgovoriti. In če bodo kristjani tako živeli, tako ravnali, potem se nam ni treba bati za bodočnost. Po Božji previdnosti, kajti bilo je bolj slabo vreme, poledica smo pripravili to zanimivo dajo poti. Gostili smo Jezusovega duhovnika, župnika Stankota. Jaz se vam zahvaljujem za pogovor, za vse misli, plemenite, ki ste podelili z našimi gledalci.
V življenju vam želim obilo Božjega blagoslova, vse dobro. Tudi vam, pa vsem poslušalcem in gledalcem, upam, da nisem koga vsem ohujšal. Kar sem povedal iskreno, tako kot mislim. Smo vam zelo hvaležni. V naslednji oddaji bomo pri misionarjih na Hrvaškem, v Nadškofiji Zagreb, zagotovo bodite z nami. Tudi tam se bomo dotaknili svete maše Evharistije misionarjev in to bi bilo za danes dovolj. Poslovili smo pa s tistim lepim krščanskim pozdravom. Hvala Jezus in Marija, do naslednjega snidenja v vaši domači oddaji Pot poti.